Moj ime je Vuk, rodil sem se kot zelo mlad človek v revni bankirski družini. Network je v tej svoji deseti izdaji bil tak, kot vsi do zdaj. Ljudje so bili zanimivi, predavatelji so bili prepričljivi, izpiti so bili ok, težki, predstavitve so bile solidne. Rodili smo še eno celo novo generacijo, več kot 200 junakov. Dober občutek, če ne bi bilo tega šoka na koncu s Primožem, bi bilo vse idilično. Kot če bi zdaj dobili en dodaten udarec bobnja, en dodatno opozorilo, da je 10. obletnica tudi moment, ko je treba na novo premisliti celo zgradbo akademije. To zdaj počnemo, nekaj sprememb nas zagotovo čaka, ampak glavno je, da se je s tem jubilejem nekako izkazalo, da je bila ta odločitev, davna odločitev, popolnoma pravilna. Naši zdaj že dolgo let tega diplomirani menedžeri so ta trenutek zelo uspešni voditelji po celi državi in imajo veliko uspehov tudi širše. Skratka, dober feeling biti vključen v tak projekt tako dolgo in zelo me zanima, kje bomo čez 10 let.